Učenci, pozdravljeni. Kolikor sem vam namignil že v prejšnji uri, bo danes glavna tema današnje ure spoznati, kakšna je to bila hladna vojna. Na kakšen način je ta vojna ali pa morda vojna v navednicah, odvisno kako, se bomo na koncu do tega opredelili, kako je potekala. In glavna lastnost hladne vojne je bila blokovska razdelitev sveta. To je današnja tema. In seveda, če je blokovska razdelitev sveta, moramo najprej pogledati, katera dva bloka sta vsaj na začetku obstajala. To bo naše prvo ključno in pa hkrati tudi ne pozabiti na dvojni klicaj, vroče vprašanje. Katera bloka sta si stala nasproti in pa kaj je bilo zanju značilno. Torej, predlagam, da naredite eno tabelo. Na levo stran napišete zgoraj zahodni blok, na desno stran napišete zgoraj vzhodni blok. In bomo na vsako stran tabele napisali, kaj je bilo značilno za en in kaj je bilo značilno za drugi blok. Torej, zahodni blok se je zbral pod vodstvom Združenih držav Amerike. Vzhodni blok pa se je zbral pod vodstvom Sovjetske zveze. Za zahodni blok je bilo značilno, da so imeli kot politični sistem demokracijo, kot gospodarski sistem kapitalizem in posledica, o tem smo predvsem pri geografiji veliko govorili, posledica je bilo tekmovanje, je bil razvoj in tudi relativno blagostanje med vsemi ljudmi, ki so živeli, ali pa saj med večino ljudmi, ki so živeli v državah, ki so spadale v zahodni blok. No, za vzhodni blok je bilo značilno vse nasprotno. Kot politični sistem je bil uveden komunizem, ki, že vemo, predstavlja eno samo pot, dovoljena je ena sama ideja, kdor se s tem ne strinja, se mu hitro kaj zgodi. Torej, ljudje nimajo možnosti izbire, nimajo možnosti usmerjati svojih političnih voditeljev v smer, ki so dejansko sami želijo. Pri demokraciji imajo vendarle nekaj več vpliva na to, kljub temu, da tudi vemo, da demokracija ni povsem brez problemov. No, kot gospodarski sistem je bil v vzhodnem bloku uveden socializem. Kaj to pomeni, tudi že vemo. Ni tekmovanja oziroma je tekmovanje razumljeno kot nekaj slabega. Razvoj je zaradi tega posledično počasen, v glavnem se je res ustvarjala enorazredna družba, ampak družba, torej ljudi, ki so živeli v precejšnji ali pa v relativni revščini, pomanjkanju, morda tega takrat niso občutili, vendar če bi videli, kako je to v zahodnem bloku, bi pa zagotovo opazili veliko spremembo oziroma veliko razliko med življenjem med zahodnim in pa med vzhodnim blokom. No in seveda, če ni razvoja oziroma če je razvoj zelo počasen, to potem tudi pomeni, da so v teh letih, kakor je trajala blokovska razdelitev sveta, te države zelo, zelo zaostale v svojem gospodarskem in pa tudi recimo temu tehničnem življenju ali pa na nivoju življenjskega standarda. O tem smo tudi pri geografiji že predvsem v 7. razredu veliko govorili. No, najlepše pa nam te razlike prikažejo naslednje fotografije. Ali bo težko uganiti, katere fotografije prikazujejo zahodni in katere fotografije prikazujejo vzhodni blok? Torej, vidimo v zahodnem bloku zaradi tekmovanja, zaradi ustvarjanja potrošniške družbe, zaradi velike ponudbe, ker je možnost izbire temelj tega življenjskega sloga, vidimo raznorazno blagostanje, ista stvar v vzhodnem bloku. Torej,
Trgovine so v vzhodnem bloku bile tako, kot tudi vidite na tej fotografiji. Tja si prišel in nisi mogel izbirati med, ne vem, 10 ali pa 20 vrstami čokolade. Prišel si v trgovino in si vprašal, če čokolada je, in če je bila, si bil srečen. Če je ni bilo, je pač ni bilo. Zaradi tega tudi ni bilo potrebe po nekih supermarketih in nakupovalnih centrih, kajti prav velike možnosti izbire v vzhodnem bloku ni bilo. Tule je recimo pogled v neko tipično, povprečno domovanje prebivalca v vzhodnem bloku. Očitna je razlika v opremljenosti oziroma v ravni življenjskega standarda med zahodnim in med vzhodnim blokom. To so glavne poteze, glavne značilnosti enega in pa drugega bloka. No, zdaj pa poglejmo mejo med njima. A morda še ena stvar, ne, pravzaprav najpomembnejša stvar. Vsak blok je ustvaril vojaško zvezo. In vojaška zveza Zahodnega bloka je bila, se imenovala NATO. Vojaška zveza Vzhodnega bloka se je pa imenovala Varšavski pakt. Torej, vse države članice Zahodnega bloka so se povezale v vojaško zvezo NATO in vse države članice Vzhodnega bloka so se povezale v vojaško zvezo z imenom Varšavski pakt. In poznamo že osnovni namen zavezništva. Poznamo ga že iz časa spred Prve svetovne vojne. Skupaj so države, ki so v zavezništvu, močnejše. Torej, vse države v Zahodnem bloku so se povezale skupaj pod vodstvom Združenih držav Amerike. Zakaj? Bomo videli potem bolj v nadaljevanju, v želji, da bi seveda, če bi prišlo do tretje svetovne vojne, če bi prišlo do spopada med Zahodnim in Vzhodnim blokom, da bi skupaj bile močnejše. In seveda enako je veljalo tudi za Varšavski pakt, za države Varšavskega pakta. No, tule imamo še eno karikaturo, ki opiše, na kakšen način so se države združevale v enem in drugem bloku. Torej vidimo Zahodni blok pod vodstvom ZDA. Tu je predvsem katera stvar tista, ki združuje denar. Tu imamo pa, tole med drugim je karikatura strica Sema, to je tipična upodobitev Američana, ameriškega kapitalista. No, tule pa imamo medveda, Rusijo se pogosto prikazuje oziroma opredeljuje kot ruski medved, tak mogočen, robusten, močen in seveda na kakšen način pa ruski medved v vzhodnem bloku združuje, če je stric Sem združeval z denarjem oziroma kupoval z denarjem, je pa, kaj kaže tale Medo, ne, kaže kremplje, kaže surovo moč, je pa vzhodni blok s surovo silo združeval države v vzhodni blok. Več bomo potem razumeli, ko bomo se podrobneje pogovarjali nekaj ur kasneje o tem, še bolj podrobno, kakšno je bilo življenje v vzhodnem bloku, kakšna je bila kvaliteta bivanja. V tem vprašanju sem vam pravzaprav samo na kratko nakazal, kakšne so bile temeljne značilnosti življenja v enem in pa v drugem bloku. No, sedaj pa pojdimo pogledat, kakšna pa je bila meja med Zahodnim in med Vzhodnim blokom. Kje je potekala in kakšna je bila? Moder kvadratek nas bo peljal v učbeniku na stran 36. Na strani 36 imamo pod vir B
z modro prikazano članice Zveze NATO in z rdečo članice Varšavskega pakta. To pomeni, tam, kjer je Zveza NATO, tem je v glavnem Zahodni blok, nekaj držav ni bilo uradno članica nobene od teh zvez, malo kasneje bomo tudi zvedeli, za kakšno zakaj. No, torej vse, kar je modro, je načeloma Zahodni blok in vse, kar je rdeče, je načeloma Vzhodni blok. Če pogledamo na stran, na stran 37 pod vir Č, pa vidimo za cel svet, katere države približno so bile članice Zveze NATO in zaveznice ZDA, torej, da so bile umeščene v Zahodni blok in katere države so bile članice Varšavskega pakta oziroma zaveznice Sovjetske zveze. To pomeni, da so bile uvrščene v Vzhodni blok. No, do tistih rumeno pobarvanih držav pa danes še ne bomo prišli, enkrat kasneje proti koncu teme o hladni vojni bomo povedali še, kako so se pa imenovale oziroma v kateri skupini so bile pa tiste države, ki so pobarvane z rumeno. No, in če se zdaj vrnemo nazaj na stran 36, tukaj imamo Evropo. Na primeru Evrope je bila meja med Zahodnim in med Vzhodnim blokom najbolj očitna, najbolj jasna, najbolj dramatično zaznavna v pokrajini. In lepo nam jo opisuje karikatura, prikazuje karikatura pod vir A na strani 36. Oglejte si jo. Ali torej to, kar imamo po sredini, je en zid? Zid, ki pravzaprav ni narejen iz opeke, ampak iz nečesa drugega. Kajti za to mejo se je uveljavil izraz železna zavesa. Železno zaveso, ta izraz, ta pojem, to prispodobo železne zavese ni sicer prvi uporabil Churchill, ampak jo je pa zelo populariziral oziroma jo je dejansko ustvaril prepoznavno od njegove rabe naprej, od enega govora, kjer je prvič on rekel, da se je čez Evropo po celotni dolžini od Baltika pa vse dol do Črnega morja, da se je spustila železna zavesa. Od takrat naprej je ta pojem prišel v splošno rabo. No in kakšna je bila ta meja? Lahko vam jo pokažem. Torej, tule je tekala meja med Vzhodno Nemčijo in pa med Zahodno Nemčijo v neki pokrajini. Meje, torej stik držav Zahodnega in Vzhodnega bloka, odkot je prišlo do izraza železna zavesa, ki da se je spustila čez celotno Evropo. Zaradi tega, ker so bile meje na stičnih državah res temeljito zavarovane, neprehodne. Postavljene so bile ograje, pravi zidovi, stražni stolpi, takšne in drugačne protitankovske ovire, mine, torej namenjene proti ljudem, vse posod vzdolž meje. Zakaj? Sprva zaradi tega, ker ste se vzhodni in zahodni blok bala, zelo dolgo časa zelo bala, da bi prišlo do medsebojnega spopada, da bi prišlo do tretje svetovne vojne in zaradi tega sta mejo vsak iz svoje strani zelo utrdila. Kajti, čim bolj bi bila meja utrjena, težji bi bil napad, težji bi bil prodor čez to mejo oziroma čez to železno zaveso. Kasneje, ko pa se je hladna vojna nekoliko umirila, pa Zahodni blok ni več toliko utrjeval svoje meje, celo je seveda ves čas jo obdržal nadzor nad Vzhodnim blokom,
Je bil pa vzhodni blok tisti, ki je še bolj temeljito utrjeval to mejo. Zakaj? Zaradi tega, ker je v drugi polovici hladne vojne vzhodni blok predvsem s to mejo preprečeval svojim lastnim ljudem, da ne bi pobegnili na zahod. Kajti razmere so postale vsako leto slabše v vzhodnem bloku in vsako leto si je več ljudi poskušalo, prizadevalo pobegniti iz vzhodnega bloka v zahodni blok. No, in zaradi tega je predvsem vzhodni blok utrjeval še naprej to mejo, da mu ljudje ne bi pobegnili na zahod. Kaj pa sta bloka želela doseči? To bo naše naslednje vprašanje. Pravzaprav je odgovor zelo preprost. Vsak blok je želel razširiti svoj vpliv in doseči prevlado na celem svetu. Ali pa saj na večini sveta. Skratka, vsak blok je hotel s tem, ko bo širil svoj vpliv, da bi prišel do neke točke, ko bi postal najmočnejši. V tistem trenutku bi dosegel prevlado nad svetom. Kratko in jedrnato. To sta torej bloka želela doseči. No, naslednje vprašanje pa bo malo širše. Kako sta bloka to želela doseči? V tem pa imamo kar precej stvari za povedati. In to bo tudi v glavnem opisovalo vzdušje oziroma stanje oziroma dogajanje v času hladne vojne. Bloka sta zato, da bi dosegla čim večji vpliv, sta med sabo ves čas tekmovala. Tekmovala na vse mogočih področjih, ampak predvsem dve področji sta bili ključni. To sta bili dve tekmi, oboroževalna in pa vesoljska tekma, ki jo bom v nadaljevanju obedve bolj podrobno razložil. Med recimo še dvema tekmama, bolj izpostavljenima tekmama, pa lahko rečemo še tekmovanje na področju znanosti in na področju športnih dosežkov. Tudi v tem zadnjem vam bom še nekaj pokazal, pristop enega in pa drugega bloka, ko pridemo do tja. No, ampak najpomembnejša tekma je bila tekma v oboroževanju. To pomeni, logika je bila preprosta. Tisti blok, ki bo imel več orožja, tisti blok bo močnejši, tisti blok bo lahko nadaljno širil svoj vpliv in če bi prišlo do spopada, bo tisti blok zmagal. Ampak noben blok ni želel za drugim zaostati. Zaradi tega sta oba dva bloka oziroma konkretno predvsem glavna voditelja teh blokov. To pomeni Združene države Amerike na eni strani in pa Sovjetska zveza na drugi strani ves čas razvijala novo in novo orožje. Od temu se reče klasičnega orožja, torej oboroženi vojaki, letala, tanki in podobno. Vojaške ladje, podmornice, ni da ni. Do najmočnejšega orožja, to je atomske bombe. Zdaj na začetku so bili Američani edini, ki so imeli atomsko bombo in seveda s tem so bili v veliki prednosti pred vzhodnim blokom. Vendar sta dva Američana bila mnenja, da je prav, da tehnologija izdelave atomske bombe pride tudi v roke Sovjetske zveze in sta načrte za izdelavo atomske bombe pretihotapila v Sovjetsko zvezo. S tem je Sovjetska zveza mnogo hitreje kot pa sicer saj neki 4-5 let preden bi sama
torej vse to zgruntala, kako narediti atomsko bombo, prišla do nje. In s tem se je vzpostavilo ravnotežje med obema blokama. Vendar, kakšno ravnotežje? Temu ravnotežju se reče ravnotežje strahu. Namreč, od takrat naprej, ko sta obe dve vele sili imeli atomsko bombo, od takrat naprej sta vele sili začenjali razvijati idejo popolnega medsebojnega uničenja. Kaj to pomeni? To je ravnotežje strahu. Namreč, vele sili sta ves čas tekmovali, katera bo imela več atomskih bomb, katera bo imela močnejše. Tekmovali sta zaradi tega, ker sta želeli biti korak pred drugo, vendar sta se ves čas bali, da je druga korak pred njo, zaradi tega sta delali še nove in nove bombe in nove pristope. In seveda, nobena ni smela zaostati, kajti čim bi ena zaostala, bi bilo porušeno ravnotežje strahu in bi bilo porušeno zagotovilo popolnega medsebojnega uničenja. Kaj to pomeni? Zagotovilo popolnega medsebojnega uničenja je bilo preprosto. Ves čas je bila grožnja, da če bo prišlo do spopada, v tistem trenutku, ko bo poletela ena sama bomba, atomska bomba, iz enega bloka v drugi blok, bodo poletele z drugega bloka vse bombe, kar so na voljo. In s tem bi prišlo do popolnega medsebojnega uničenja. Kajti logično je, da če bi zahodni blok, recimo napadel vzhodni blok, ne bi poslal ene same atomske bombe, ene same rakete z atomsko bombo, pač bi bi verjetno poslal vse, kar ima. Ampak v tistem trenutku bi tudi vzhodni blok poslal na zahodni blok vse, kar ima. To bi se moralo zgoditi v minutah. Kajti čim bi en blok prepozno odreagiral, bi v tem času drugi blok dosegel že takšno prednost, da bi en blok uničil celoten drug blok. In s tem ne bi bilo popolnega medsebojnega uničenja. Torej, oba dva bloka sta bila ves čas v popolni bojni pripravljenosti, ves čas so bile atomske bombe na tisoč in eni bolj ali manj skriti lokaciji pripravljene, da poletijo. In atomsko bombo se lahko odvrže iz letala, lahko se jo izstreli s topom, lahko se jo namesti na raketo, rakete lahko poletijo več tisoč kilometrov, to pomeni, raketo se lahko izstreli iz ozemlja Združenih držav Amerike in doseže ozemlje Sovjetske zveze, raketo se lahko izstreli iz letala, raketo se lahko izstreli iz ladje, raketo z jedrsko bombo se lahko izstreli tudi iz podmornice. In ne nazadnje, obstajali so tudi načrti, testi, da se atomsko bombo spusti lahko tudi iz vesolja. Do tja bomo pa še prišli. Torej, ta ideja ravnotežja strahu oziroma popolnega vzajemnega uničenja je z njo sta bloka drug drugemu sporočala. Tudi slučajno ne poskusite poslati ene same rakete, ali pa 100 ali pa 1000 raket, kajti dovolj bomo hitri. Morda nas boste, verjetno nas boste vse uničili, vendar bomo tudi mi vas vse uničili. Kajti zagotovo ne morete biti tako hitri, da bi uničili vse zaloge naših atomskih bomb. Kajti imamo jih v zraku, na morju, pod morjem,
na različnih lokacijah po državi, morda kakšno skrivamo celo tudi v vesolju. Na tem je temeljilo ravnotežje strahu. In lahko si predstavljate, da ko je bilo toliko atomskega orožja ves čas pripravljenega, da je bilo zelo napeto. Sploh pri tistih na položajih, ki so ves čas opazovali nasprotni blok. In s tem v zvezi je marsikakšna tudi grozljiva anekdota. Recimo ta, da so kar naenkrat v nadzornem centru zahodnega bloka začeli piskati vsi alarmi. Radar je pokazal, da iz vzhodnega bloka proti zahodnemu letijo rakete, verjetno z atomskimi bombami. Poveljniki bi morali po vseh navodilih reagirati v trenutku. Zato, da bi zagotovili, torej pritisniti na gumbe in odposlati vse atomske bombe, kar jih je v zahodnem bloku, zato, da bi zagotovili popolno vzajemno uničenje. Vendar se je k sreči takratnemu poveljniku vse skupaj zdelo tako brez razloga, tako nenavadno in predvsem, zakaj niso tulili vsi radarji naenkrat? Zakaj ni z vseh strani vse skupaj priletelo? Da se je odločil pozanimati se še druge. Kaj kažejo drugi radarji? A je morda prišlo do napake? In še dobro, da se je za to odločil. Kajti ugotovljeno je bilo, da je radar jato ptic zamešal za iz Sovjetske zveze proti zahodnemu bloku leteče rakete z atomskimi bombami. Zdaj si pa pomislite, kaj bi bilo, da če takrat ne bi šli še enkrat preverjati, v tistem trenutku bi imel svet že dovolj atomskih bomb, da bi ga lahko večkratno uničil, ne samo enkratno. Ena raketa, predvsem na rakete, je šlo potem tehnologija atomskih bomb. Rakete so hitre, skoraj da neuničljive, ampak tudi rakete se da uničiti, če izdelaš učinkovito protiraketno obrambo. Težava je samo v tem, da protiraketna obramba stane 10-krat več kot izdelava ene same rakete. To pomeni, taktika je lahko ali izdelati čim več raket in upati, da sovražnik ne bo imel dovolj protizračne protiraketne obrambe ali pa da ne bo imel dovolj denarja za protiraketno obrambo ali pa kar so se potem zmislili Američani, izdelati raketo, ki leti proti sovražniku, da sovražnik proti njej usmeri protiraketno orožje, ampak v tistem trenutku se raketa razdeli na več delov, ki poletijo vsak po svoje in vsak nosi atomsko bombo. Torej, popolna tehnologija za napad na nasprotnika, ki je vse stavil na protiraketno obrambo, to njemu ceno protiraketne obrambe še krat 100 pomnoži. No in to so nepredstavljive vsote denarja za oboroževalno tekmo. Sta namreč, če vzamemo leto, eno konkretno leto, ampak v glavnem velja za ves čas zelo visoke številke. Ampak konkretno v letu 1969. Te letnice si ni treba zapomniti. Ampak takrat sta ZDA in Sovjetska zveza zapravili 50 milijonov dolarjev za jedrsko oborožitev na dan. Ponavljam, v letu 1969 sta Sovjetska zveza in ZDA vsak dan porabili 50 milijonov dolarjev
samo za jedrsko oborožitev oziroma za obrambo pred jedrskim napadom. To so enostavno nepredstavljive številke. In dobro je, da si te številke vsaj nekje v podzavesti ohranimo, kajti ko bomo ob koncu teme o blokovski razdelitvi sveta, ob koncu hladne vojne, ko bomo prišli enkrat do konca hladne vojne, bomo ugotovili, da so Združene države Amerike sicer to tekmo zmogle, da Sovjetska zveza je pa nikakor finančno ni zmogla, se je utrudila, se je izčrpala in v bistvu v trenutku, ko se je izčrpala, potem je bilo tudi konec hladne vojne. Okej, to je bila torej ta najstrahotnejša tekma med blokoma, ki je seveda ves čas ljudi puščala v silni negotovosti. Sploh Američani so ves čas živeli v nekem strahu, ki se morda še danes pozna v tej ameriški družbi. Ves čas strah pred vohuni, ves čas strah pred temu, ali se bo naslednjega dne začela tretja svetovna vojna, ali bodo lepega dne začele padati z neba dol atomske bombe, ali se morda sploh ne bodo zbudili, kajti že bo že po noči prišlo do napada. Skratka, res predvsem tja do 70-ih let, kasneje v naslednji uri, bomo povedali, da je po letu 1970 prišlo do vsaj delne oblažitve tekmovanja napetosti v tej hladni vojni, ampak nekih prvih 20-25 let pa so vsi na svetu živeli res v strahu pred temu, kaj bo, če slučajno res pride do medsebojnega spopada med enim in pa med drugim blokom. No, o vesoljski tekmi vam malo več povem v naslednjem vprašanju. Kot za hec vam namignem pa še nekaj, kako je potekala športna tekma. No, tule vam pokažem dve fotografiji. No, pomembno je bilo za en in za drugi blok, da sta kazala, da sta najboljša na kateremkoli področju. No in seveda, v športu se da doseči, torej tudi šport je zelo pomemben, kjer se tekmuje in kjer se kaže, kdo je boljši. Kadarkoli so bila katerakoli tekmovanja, sploh pa olimpijske igre, takrat sta si oba dva bloka, sploh ZDA in Sovjetska zveza, najbolj prizadevali, da bi prav njuni tekmovalci dosegli čim več priznanj, predvsem zlatih priznanj in na tak način pokazali, kateri blok je pa boljši. V tistih časih doping še ni bil tako zelo kontroliran, kot je danes. In posledice, torej nedvomno sta obe dve strani uporabljali doping, vendar ga je sovjetski blok uporabljal sploh določene države izjemno brutalno. Kajti, tole, kar vidite tule na tej fotografiji, ni atlet, pač pa je atletinja. Vzhodna Nemka, vzhodno-nemška atletinja, dobesedno našopana z moškimi hormoni in bog ve če s kakšnimi drugimi poživili, ki se jih seveda v tistem času ni dalo zaznati ali pa so bila legalna. In to so potem posledice, ki so bile zelo očitne na fizionomiji oziroma na telesnem izgledu te in pa še mnogih drugih atletin. No, tule pa imamo spet eno karikaturo, ko so bile olimpijske igre v Moskvi tistega leta, je Sovjetska zveza napadla Afganistan, več o tem enkrat kasneje povem, no in potem recimo tale karikatura tule prikazuje vprašanje, ali naj bojkotiramo, bilo je težko vprašanje, ali naj zahodni blok bojkotira
Ne, torej se ne udeleži olimpijskih iger v Moskvi, češ Moskva oziroma Sovjetska zveza, agresorica spet želi z orožjem širiti svoj vpliv, no, in to nam tule prikazuje tale sovjetski tank z 5 cevmi v znaku olimpijskih iger. Ok, no, zdaj pa nam morda tisto najbolj zanimivo. Na vesoljsko tekmo. Kako je potekala vesoljska tekma? Najprej, zakaj je potekala? Po eni strani je bila vesoljska tekma del znanstvene tekme. Torej, če ima en blok boljše znanstvenike, bo lahko tudi bolj odkril vesolje. Vendar pa je v ozadju vesoljske tekme tudi oboroževalna tekma. Namreč, v vesolje lahko odnesemo neke predmete ali pa človeka samo z raketo. Raketa lahko ponese ljudi ali material v vesolje. Vendar pa raketa lahko ponese v vesolje ali pa niti ne v vesolje, pač pa čez pol zemlje ali pa čez celo zemljo, če treba tudi atomsko bombo. To pomeni, vsa ta tekma v raziskovanju vesolja, kdo bo več vesolja odkril, je hkrati, rezultati te tekme so bile uporabne tudi pri oboroževalni tekmi. Zaradi tega je bila tako zelo pomembna. No, in vse se je začelo z iznajdbo rakete. Prve preproste rakete so pravzaprav poznali že Kitajci v srednjem veku. Ampak temeljne sodobne rakete pa je postavil v času druge svetovne vojne en nemški znanstvenik z imenom Werner von Braun. Da njegovega imena si ni treba zapomniti, ampak Nemčija, nacistična Nemčija je že v času druge svetovne vojne izdelovala rakete. Prva raketa je imela ime V1. Oni so rekli V1. In to je bil Hitlerjev odgovor potem, ko mu je zmanjkalo letal, da bi jih pošiljal nad London, da je začenjal pošiljati rakete. V1 so bile prve delujoče rakete, ki so imele na koncu eksplozivo. Letelo so počasi, vendar so že znale saj približno zadeti svoj cilj in ko so se zaletele v cilj, so eksplodirale. Kar nekaj teh V1 raket je bilo, oziroma pravzaprav ogromno jih je bilo izstreljenih v smeri proti Londonu. Njihova glavna slabost je bila, da so lahko zelo počasne, da se jih je dalo relativno hitro z letalom se streliti ali, kot je ugotovil en pilot, ko mu je zmanjkalo metkov letalov, da se je pripeljal do nje in se je dotaknil s krilom in jo zbil dol proti tlem in je pač bomba padla v morje oziroma eksplodirala tam, kjer ni naredila nobene škode. Vendar so sledile V2 rakete, V2 rakete. Te pa so letele že z nadzvočno hitrostjo, tako hitro, da se jih ni dalo več z letalom se streliti. In ko je bilo konec druge svetovne vojne, je v zadnjih dneh ali pa mesecu potekala tekma med Američani in med Sovjetsko zvezo, kdo bo zasegal več tehnologije za izdelavo raket od nacistov. Američani so imeli to srečo, da so ujeli Wernerja von Brauna in mu oprostili vse njegove grehe, če je podpisal, da bo za njih razvijal rakete. In je podpisal. Medtem, ko so Sovjeti v glavnem dobili zelo veliko že izdelanih ali napol izdelanih V1 in V2 raket, kar je v začetku dalo Sovjetom neko prednost pri izdelavi raket. No, ampak seveda, Američani so pa ključno osebo, ki je rakete znala razviti, dobili, tako da so potem ob njegovi moči začenjali razvijati rakete. No, in gremo zdaj pogledati nekaj mejnikov pri osvajanju vesolja. Prvi
Prva država, ki je nekaj poslala v vesolje, je bila Sovjetska zveza in Američani so imeli celo dolg nos. Leta 1957, ni potrebno si zapomniti te letnice, so v vesolje poslali Sputnika. Kdo pa je Sputnik? Kdo ali kaj je Sputnik? Ni tale oseba tukaj, ki jo vidite, Sputnik, ampak je tole Sputnik. Gre za umeten satelit. To je prvi predmet, ki ga je človek poslal v vesolje. In kaj je ta satelit delal? Čisto nič drugega kot pip, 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 pip. Če ste usmerili v vesolje, takrat, ko je čez vas ta Sputnik letel, posebno napravo, ste slišali ta pip, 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 pip. Ne? Kakšen bi rekel, pa kaj je to? Nič kaj takega. Vendar gre se za prvi imenik, prvič, da je človeku nekaj delujočega uspelo poslati v vesolje. No in seveda, Američani so se preveč ustrašili, če so uspeli to Sovjeti gor spraviti, pa lahko spravijo tudi gor atomsko bombo. No, Sovjeti so naslednji korak naredili. Tole je Laika. Prvo živo bitje, ki ga je človek poslal v vesolje. In to so Sovjeti dosegali že eno leto kasneje. Laika se ni vrnila živa nazaj. V vesolju gor je spala, ko je zmanjkalo kisika. No, tretja. Torej, potem je bilo poslane še kar nekaj živih bitij, ampak med Sovjetsko zvezo in ZDA je prišlo do bitke za to, kdo bo prvega človeka poslal v vesolje in seveda tudi živega nazaj. In tudi to je uspelo Sovjetom. Tole je Jurij Gagarin, prvi človek, ki je prišel živ v vesolje in se vrnil živ z vesolja spet nazaj. No in potem so pa imeli Američani že vsega dovolj. Rekli so, naslednja stvar, naslednji dosežek bo pa naš. In naslednji dosežek je bil nič drugega kot pristanek na Luni. Obe dve državi, Sovjetska zveza in ZDA, obe dve sta tekmovali, katera bo prva poslala človeka na Luno in potem z Lune spet nazaj. No, ampak pri tem se je pa končno, bi rekel, moč, denar, vsa znanje in tehnologije in to, bi rekel, že stoletja dolg pristop tekmovanja, se je pa vendarle izkazal pri Američanih in pisalo se leto 1969, ko je vesoljska raketa oziroma raketa, ki je nosila vesoljsko postajo Apollo s številko 11, pristala na Luni. In sicer dva človeka sta pristala na Luni. Bomo pogledali kasneje, katera dva. Tretji je bil pa v tej ladji nad Luno gor, tretji pa ni pristal. No in kateri trije so to bili? Teli trije. Zdaj, tale je Neil Armstrong. On je bil prvi človek, ki je stopil na tla Lune. Takoj za njemu je sledil Buzz Aldrin, ko je videl, da je z Armstrongom vse v redu, potem je smel še on stopiti ven. No in pa tretji, najbrž se mu vidi po nasmehu, da ima Armstrong največji nasmeh, tudi taj, kar predvsej vesel, to je bila fotka, ko je bila posneta, ko so se vrnili nazaj iz Lune, no. Ta tretji, ki ima pa najbolj kisel nasmešek, to je pa on, ki je mogel biti ves čas gor v vesolju, v onem delu vesoljske ladje, da je kontroliral, da sta se lahko potem fanta nazaj vrnila nazaj. Ta je pa Michael Collins. Ok, to so torej glavni imeniki vesoljske tekme. Sam še eno stvar moram odgovoriti v današnji uri. In ta je ves čas
je bila morda v zraku, ste se spraševali, zakaj pa izraz hladna vojna? Glede, v tem času naj bi bom rekel, kakšni so občutki, kako bi opisali, kot divja vojna. A je to hladno, ali je to vroče? Zelo je vroče, padajo bombe, predstavljate si, groza nas je, bomo preživeli ali ne bomo. V tem času, času blokovske razdelitve sveta, v času hladne vojne, pa dejansko med blokoma ni prišlo do medsebojnega spopada, čeprav je ves čas bil na vidiku. V tem času torej ni divjala prava vojna, vendar pa tudi ni bilo zagotovila o nekem prijetnem, trdnem miru. Smo rekli, ljudje so ves čas živeli v strahu, kaj bo, a bo danes, a bo jutri, a kdaj bo. Ker torej ni bilo pravega, brezskrbnega miru, ker je ves čas grozil medsebojni spopad z jedrskim orožjem, ki bi pomenil popolno uničenje, torej, ker je ves čas grozila vroča vojna, ker je bila vojna ves čas v stanju pripravljenosti, je tlela, do nje pa ni prišlo, je tu prišlo do te skovanke hladna vojna. Torej, čas, ko dejansko vojne ni bilo pa tudi ne pravega miru. Vojna se je ves čas obetala, je tlela, ampak do izbruha vroče vojne ni prišlo. Vojna je bila ves čas, torej hladna, ne pa vroča. Zato temu obdobju rečemo hladna vojna. Tako, toliko za danes. Upam, da sem bil dovolj jasen, razumljiv, da sem tudi marsikakšno zanimivo anekdoto povedal. Še enkrat, jaz upam, da si niste vsega tega zapisali, nisem vsega tega treba naučiti. To je razlaga. Torej, iz te razlage si zapišite nekaj stavkov, bistva, tistih bistvenih poudarkov, zagotovo pa ne vseh zgodbic, anekdot, letnic in vsega tega. Dobro? Srečno do naslednjič.